Idrija in Novo Mladenstvo sta bila kot dva največja rudnika živega srebra v svetovnem merilu med seboj tesno povezana kar nekaj stoletij, čeprav se prebivalci tega nismo najbolj zavedali, tako kot se zavedamo sedaj. Proizvodna za svet nekoč dragocene kovine je spodbujala zdravo konkurenco, razvoj znanja in inovativne pristope na trgu. Na različnih koncih Evrope smo iz nedri zemlje pridobivali živosebro rudo, ki pa se je zaradi zdravih škodljivih učinkov počasi izločila iz uporabe. Posledično je to pomenilo zaprtje rudnikov in nujno preusmeritev v okolju in zdravju prijaznejše panoge. Dve med najstarejšimi evropskim podjetji sta danes zaprti. Ostaja pa znanje in izkušnje, ki smo si ga prebivalci Idrije in Mladena pridobili. Ostaja tudi skrb za ohranjanje neprecenljive dediščine živega srebra, ki je bila pred 5 leti upisana na UNESCO seznam svetovne dediščine. Ta opis nas je povezal še bolj, najprej v večletni pripravi nominacije, nato ob veselju nad dobro opravljenim delom in upisom samim. Za naprej pa v zavezi skupnega delovanja in skrbi za to dragoceno dediščino. Sodelovanjem, izmenjavanjem izkušenj in znanja bomo, tako kot v preteklosti, še naprej dobrodošli razvojni dejavnik v Evropi in svetu. Naša vloga je pomembna zlasti pri upravljanju škodljivih vplivov živega srebra, saj imamo na tem področju v svetovnem merilu zagotovo največ znanja in izkušenj. Skupni vpis na seznam UNESCO pred 5 leti, pa tudi popratenje, ki sta ga obe mesti sklenili leti 2008, sta dve imenitni osnovi za krepitev našega sodelovanja, tako na različnih strokovnih projektih, kot tudi na kulturnem, umetniškem, športnem in drugih področjih. Srečevanje prebivalcev obeh mest bo naše vezi še okrepilo. Dragi prijatelji za Mladena, v Idriji ste vedno dobrodošli. Z rudarskim srečno vas pozdravljamo iz Idrije.